why you're here today. Dober dan, družba. Medtem ko jaz premagujem relacijo Milano-Ljubljana oziroma Milano-Maribor, vam bom dal za pogledati, kaj še vse se je včeraj zgodilo, zato ker pač v en vlog nisem mogel vsega stisniti. Namreč, ko smo šli po dirkališču z Lexusi en krog, smo se ustavili pri Misoniju. Misoni je pa, za tiste, ki ne poznate, italijanska modna hiša. Prepoznavni so pa po tem, da imajo, da so zelo samosvoji, ampak tako na dober način. Tako da pogledajte, zdaj to, zvečer smo šli pa še v mesto, kjer nam je Lexus predstavil svoj projekt sodelovanja z mladimi, pa neuveljavljenimi, ampak talentiranimi filmarji, pa smo se še tam nekaj novega naučili, tako da izvolite. No, zdaj drugi del današnjega programa je pa tako, avtomobilsko čist nezanimiv, je pa zanimiv iz drugega stališča. Namreč prišli smo tukaj par 10 kilometrov ven iz Milana, da si pogledamo v živo, kje pa kako nastajajo kosi oblačil modne znamke Missoni. Zdaj pa tako, fantje pa punce, tisti, ki vas moda ali pa recimo Missoni ne zanima toliko, jaz upam, da boste zdržali, jaz se malo veselim vsega skupaj. V bistvu nekaj takega sploh še nikoli nisem videl v živo. To drugačno vem, če sem že kdaj kaj podobnega videl. The reason why you're here today. Vidiš, tale tukaj je vnuk možakarja, ki je vse skupaj začel. Par 10 kilometrov iz Milana se vse skupaj dogaja. Pokazali so prostore, kjer nastajajo predvsem njihovi prototipi oziroma kjer nastaja približno 15% vse njihove proizvodnje. Ravno kar smo izvedeli to, da Missoni večino svojih prototipov, pa tudi tiste omejene serije kosov oblačil izdeluje na strojih, ki so stari 40 let. Pa ne samo to, firma, ki je izdelala te stroje, ne obstaja več. Tako da teh 6 mašin, ki so stare 40 let, dela, plete na način, ki je popolnoma edinstven samo za Missoni, za nobeno drugo znamko to ne velja. Veš, kaj smo ravno kar zvedeli, pri Missoni pravijo, da delajo eno stvar čist drugače, ker načeloma vse znamke, ki se z modo ukvarjajo. Gre za to, da oni najprej izberejo barvo pa vzorec, ki jim je všeč, šele zatem se pa odločijo, kjer kos oblačila bojo pol iz tega naredili. Pri drugih znamkah je ponovadi glih kontra, najprej narišejo kos oblačila, pa začnejo gruntati, to bi bilo lahko take barve ali pa tak vzorec bi bilo gor, tukaj je vse čist drugače. Zdaj pa tako, če si mislil, da se je dan zame zaključil zatem, ko smo vozili po dirkališču, zatem, ko sem videl vojaški avion, zatem, ko smo spoznali skrivnosti modne manufakture, pa kupenih drugih zanimivih reči, pa se motiš. Ura je 7:50, mi pa pičimo ven, zato ker se bo danes še veliko stvari zgodilo. Lexus podpira tudi mlade, neodvisne filmarje, tiste, ki niso še tako uveljavljeni, pač kakšni večji. In v tem bi lahko blebetal kar nekaj časa, tako da mogoče najboljš, da spustim govor človeka od Lexusa, ki ima te zadeve čez, pa vam bo hitro jasen. You know, when you're in Milan during Design Week, you're at the cutting edge of design, of material technology, of technique. But it's interesting because, you know, there's design all around us. Right? The chair you're sitting on, the glasses that you're holding, the space we're in, all of this has been designed with intent and with purpose by somebody, right? Yet a lot of the design that's around us goes largely unnoticed, right? We ignore it. And brands are no different. From the moment we wake up to the moment we go to sleep, there's brands that are fighting for our attention. You know, trying to get a little bit of our heart and a little bit of our mind. So one of the reasons we ignore brands and we ignore a lot of the design is because as consumers, we're looking to engage beyond form and function. We're looking for an emotional stimulus that primarily comes from experience. And, you know, the luxury consumer especially, which is from our brand perspective, the area where we operate in, is even more difficult because they're even more demanding. So at Lexus, we don't look at ourselves as a car company. Now, of course, we make cars, we realize this. But the thing that we think about more than anything is what kind of experience are we creating? And hopefully, although our brand tagline is not there, but hopefully we can create an amazing experience. And the question we ask is, how do we make you feel? When you drove, you know, I guess many of you drove our cars today, right? How did you feel? If you visit one of our showrooms, how did we make you feel? When you visited the Lexus exhibition yesterday,
How did we make you feel? You're here with us today. How do we make you feel? Raise your hand if you have heard the word Takumi. Only half, Laurence, what's going on? So Takumi is a master craftsman, and it's a technique that we use at Lexus, not only in our factories where a master craftsman will teach the younger generation on how to do, whether that's paint or tune the engine or whatever it is, but it's also something that we do from a management perspective in mentoring the younger generation. So for us, this is very familiar. And we decided to extend this beyond design into another passion point that we have, and that's film. In 2013, when we were discussing with the Weinstein Company on, possible collaborations and so on, Harvey Weinstein said, there's a whole bunch of young, talented, up-and-coming filmmakers that they don't have the opportunity to showcase their work. And we said, well, why don't we create, the film, the Lexus Film Program? So we created the Lexus Short Film Program. And just like the Design Award, it works in a very similar way. We don't ask the filmmakers, oh, you know what? You can participate in the Lexus Film Program, but you need to have a Lexus in the film, or you need to have a dealership in the film, or anything like that. So there's no requirement to have anything to do with Lexus. At the same time, just like the Design Awards, there's mentorship. So the finalists get mentored by experienced filmmakers. And finally, just like the Design Awards, we give them the opportunity to showcase their work at some of the most important film festivals in the world. Kar se pa one leteče zadeve tiče, pa tako, da je Lexus malo sodeloval s tem filmom, ki prihaja, mislim, da ali julija ali avgusta v kino, imenuje se pa Valerian. In ustvarjalci filma so skupaj z Lexusom sodelovali pri tem, da so ustvarjali neko futuristično enosedno vozilo za glavnega junaka filma. Jaz sem hotel vse to tam povedati pa pokazati, saj je bilo preglasno, preslaba svetloba. Bom zdaj par šotov spustil, da boste videli, kako zadeva izgleda. Če vas pa več v filmu zanima, pa tako, kot sem rekel, pejte pogledati trailer ali pa pejte v kino. To je to, jaz ne moram več, jaz sem čisto sesut. Lahko noč. Evo, jaz sem se pomežil v Slovenijo pripeljal in zdaj prijem v Ljubljano, pa menjam Superba za Priusa, bi rad povedal še par besed o tem avtu. Po mojem ni treba poudarjati, da je bil Superb ustvarjen tudi zato, da se dobro odreže na dolgih poteh. Sem pa malo grunto glede tele barve, zato ker danes mi je atraktivna, verjetno bi mi bila čez en let še, ampak čez 3-4, zato pa nisem več čisto prepričan. Zdaj, poleg barve pri tem konkretnem avtu mi je pa všeč še tale paket Sportline, zato ker če že ne drugega pridejo noter te leta dobri sedeži, ki so tako zelo udobni, predvsem pa dobro izgledajo. Pa če bi jaz tale avto konfiguriral, bi se valjda raje držal avtomatskega menjalnika, zato ker po moje bi mu glede na karakter malo bolj pasal. Gregor vzame Superba, jaz pa Priusa. Stari, ampak razlika med Superbom pa Priusom, pa ne zdaj dobro, slabo, ampak pač razlika je toliko velika. Ta kabina, na primer, je polna svetlih tonov, itak svetli sedeži, pa tukaj spredi armaturka, belo-črna kombinacija je tako, malo nenavadna, ampak pali. V tem avtu to pali. Pa ne samo barve, tudi oblika, dizajn, kako se skupaj deluje kot celota. Mislim, to sta dva popolnoma različna svetova. Do celotne vozniški izkušnji sploh ne govorim, ne. Primerjati dizla s hibridom, to ponovadi ne gre dobro skozi. Razen če dizelski hibrid, pa lahko kakšno vzporednico potegneš. Pa vidim, da je bil Grega priden, 4-4 povprečje. Predtem imel pa avto par dni le s črnilca, on je pa predelal 4-2. Ok, Prius, show me what you got. Vse gre. Paste me, 83 grem.